Danes nad nami sije polna luna v tehtnici. Kolegi astrologi pravijo, da se bodo energije samo še no, močnejše bojo. Prezgodaj je, nisem še kave popila. Kaj je tisto, kar vi dajete drugim v tehtanje? Veliko govorimo o sovražnem govoru, o komunikaciji, celoten mesec april bo posvečen točno temu. Torej, moje vprašanje vam je, kaj dajete drugim v tehtanje? Kaj je vsebina tega, kar govorite in s kakšno energijo to projecirate? Želim pa vam en fantastičen, lep sončkast dan.